Kaj pa bo sledilo po velikem preobratu v enem najodmevnejših kazenskih postopkov v Sloveniji? Sodišče v Ljubljani je izločilo del ključnih dokazov zoper Dina Muzaferoviča Cezarja in soobtožene v zadevi umora Satka Zovka. Sklep še ni pravnomočen, o usodi domnevno spornih dokazov pa bo odločalo višje sodišče. Ali gre za procesni zaplet ali resen udarec za tožilstvo? In kaj bo s Cezarjem in drugimi soobtoženimi? Ali lahko celo pristanejo na prostosti? Več Denis Malačič. Če so dokazi pridobljeni nezakonito, jih lahko sodišče izloči, kar lahko resno oslabi dokazno podlago tožilstva, pojasnjuje pravnik Miha Šepec. Ne moremo se iti fer igre, če država lahko krši zakon, krši ustavo in potem take dokaze, ki jih na ta način pridobiva, uporabi zoper. V središču spora so določeni prikriti preiskovalni ukrepi, ki jih odredi državni tožilec ali preiskovalni sodnik. Prav na njihovi podlagi naj bi organi pregona prišli do novih dokazov, vključno z odkritjem skrivališča Dina Muzaferoviča Cezarja. Policija je imela odrejeno, da lahko sledi enemu, potem je pa sledila drugemu. In zdaj seveda, ko je sledila temu drugemu, za katerega ni imela odredbe, je pravzaprav to nezakonito. Glede tega se zdaj tukaj na sodišču, kako bi rekel, prepirajo, ali lahko te dokaze potem pri tem uporabijo ali ne.